Poslovno leto 2016 je bilo na strani prihodkov rekordno za javno podjetje Ekološka družba Šentjernej, pojasnjuje prokurist podjetja Gašper Bregar. Predvsem iz razlogov, da je podjetje prevzelo več odgovornosti v občini Šentjernej, prevzelo v izvedbo dva večja projekta in z tega naslova se potem to pozna in pri dobičku in pri na strani prihodkov. Zaradi prenove dveh cest, Kotarjeve in odseka Šmarje-Pleterje, so prihodki tako ob koncu leta znašali skoraj poldrugi milijon evrov in bili za skoraj 400 tisoč evrov višji kot leto poprej. Dobička pa je bilo nekaj več kot 25 tisoč evrov. V obeh primerih je šentjernejska občina uporabila tako imenovano in-house naročilo, kar pomeni, da je izvedbo naložb predala javnemu podjetju. Občina Šentjernej je 100% lastnik Ekološke družbe Šentjernej. Zakonodaja dopušča in-house naročila v takih primerih, smo pa mi s drugimi zakoni zavezani razpisom. Kot neposredni porabnik javnega denarja so v EDŠ-ju namreč tudi sami zavezani zakonu o javnem naročanju, še dodaja Bregar. In se tega držimo in to prav tako izvajamo, kot izvaja to občina. Na razpisih so za posamezna dela izbrali najugodnejše izvajalce in pri Kotarjevi cesti denimo tako privarčevali približno 50 tisoč evrov. Sicer pa je po mnenju Bregarja nadaljnji razvoj EDŠ-ja treba opredeliti v večletni strategiji. Treba je določiti, narediti strategijo za podjetje vsaj za 10 let, pač in da jo potrdi občinski svet in se potem poslovodna oziroma odgovorna oseba tega drži. In tako bi bilo tudi za moje delovno mesto precej lažje. Kdaj bo strategija nadaljnega razvoja podjetja na mizah svetnikov, zaenkrat še ni znano.